Pozdravljeni. Z orodjem AnyLogic bomo realizirali negativno povratno zanko. Tule gremo na menijsko točko File, New, Model in ustvarimo nov model. V našem primeru bo to primer 03. Takole začeli bomo z novim primerom. In če pričnemo z realizacijo, potrebujemo element stanja, recimo temu elementu zaloge. Nato potrebujemo na vhodu pritok, ki ga bomo poimenovali dobava. Potem pa potrebujemo dvoje parametrov. Prvi parameter bi bil želeno stanje ter drugi parameter faktor zanesljivosti dobav. Takole sledi povezava med zalogami in dobavo, nato povezava med želenim stanjem in dobavo in povezava med faktorjem zanesljivosti dobav in dobavo. Takole, tole je naša struktura sistema. V nadaljevanju opredelimo začetne vrednosti in parametre. Tule kliknem na zaloge. Začetna vrednost je 0. Enote bomo tule zapisali. V našem primeru bi bila enota proizvod. Takole pod opisom bi zapisali, da gre tu za stanje zalog v skladišču. Takole sledi definicija parametra želeno stanje. Kot enoto bomo prav tako navedli proizvod. Proizvod takole, vrednost, ki jo podamo, bi bila 100. In v opis zapišemo, da gre tu za želeno stanje zalog v skladišču. Takole potem imamo tule faktor zanesljivosti dobav. Torej kliknem na faktor zanesljivosti dobav. Tule imam dialog, ki se sedaj nanaša na ta element oziroma parameter. Uporabim enoto. Faktor zanesljivosti dobav ima enoto 1 vlomljeno teden. Vrednost, ki bi jo tule podali, bi bila 0.05. Tu uporabimo piko in ne vejice. V opis pa bi zapisali, da je to faktor, ki določa, kolikšen del razlike med želenim in dejanskim stanjem dobimo v enem tednu dobavljen. Takole. Na to sledi zapis enačbe za pritok dobava. Enačba v našem primeru bi bila faktor zanesljivosti dobav krat oklepaj želeno stanje minus dejansko stanje, ki je v našem primeru enako
Zalogam enote so proizvod vlomljeno teden in v opis bi zapisali dobava na podlagi razlike med želenim in dejanskim stanjem ob upoštevanju faktorja zanesljivosti dobav. Takole model je definiran, v nadaljevanju bi tule naredili graf. Grem na zavihek oziroma na orodje na paleti Analysis oziroma na paleto Analysis. Tule bomo prikazali časovni graf, torej time plot. Takole, tule ga postavim na delovno površino, nekoliko ga povečam. Nato pa opredelimo, kaj bo na grafu prikazano. Tule gremo na razdelek General, torej graf je izbran. Tule dialog prikaže nastavitve. No in tule kliknem na gumb za dodajanje parametrov na graf oziroma spremenljivk na graf. In ime spremenljivke bo želeno stanje, vrednost bo enaka želenemu stanju. Torej to ime je enako kot ime v modelu. Uporabili bomo rdečo barvo, debeline dveh točk. Nato pa dodamo še en podatek na graf, torej kliknem ponovno na tale gumb. Tokrat bomo prikazali zaloge. Vrednost bomo zapisali kot zaloge. Barva bi bila zelena, debelina črte dve točki. Časovno okno je enako 100. Tule bomo za prikaz vrednosti podali čas 0.1. Prikazali bomo 10 000 zadnjih vrednosti. In na ta način je graf definiran. Nato pa gremo tule v oziroma na zavihek Projects, tule imamo Simulation, se pravi razdelek oziroma del drevesa označenega kot Simulation, no in tule bomo podali, da se simulacija, torej gremo v del Model Time, da se simulacija zaustavi, se pravi poiščemo čas zaustavitve in tule izberemo Stop at Specified Time, torej ob času 100 časovnih enot. Takole model shranimo s pritiskom na gumb disketa in nato poženemo simulacijo. Takole, no tule imamo prikazano okno. Kliknem na zagon modela. No, in tule lahko nekoliko pospešimo simulacijo. In kot vidimo, se stanje zalog, ki je označeno z zeleno barvo, s časom približa želenemu stanju. In na ta način so zaloge v skladišču dopolnjene. Sedaj, na primer, lahko variramo parameter faktorja zanesljivosti dobav. Če ugasnem oziroma zaprem tole okno, ter faktor zanesljivosti dobav recimo nekoliko povečam na 0.1, takole
lahko zadevo ponovno poženemo s pritiskom na gumb za zagon. Tule pritisnem na gumb za izvedbo simulacije in v tem primeru vidimo, da zaradi tega, ker so dobave bolj zanesljive, želeno stanje zalog hitreje dosežemo. Naslednja reč, ki jo lahko preizkusimo, je na primer situacija, kjer je stanje zalog višje, kot je sicer želeno stanje. Torej, grem na element zaloge, tule se postavim na začetno vrednost in jo podam, da je le-ta enaka 170. Potem bi tule šli na faktor zanesljivosti dobav. Ta faktor bi vrnili na vrednost 0.05. Na grafu pa bi nastavili skalo, torej zgornjo in spodnjo mejo na y osi, torej tule sem v razdelku oziroma v delu nastavitev, ki se nanaša na y os oziroma ordinato, tule izberem fiksne vrednosti in tule nesem vrednost 200. Takole shranim model, tule pritisnem gumb za zagon in tule ponovno pritisnem gumb za zagon na vmesniku. No in lahko spremljamo odziv modela v tem primeru. Vidimo, da smo začeli na stanju, ki je bilo višje od želenega, torej pri vrednosti 170, želeno stanje je 100 in vidimo, da struktura negativne povratne zanke teži k želenemu stanju. Takole, s tem je primer modeliranja negativne povratne zanke s pomočjo orodja AnyLogic zaključen.